Tega še spomnite, kako nas je vsako nedeljo nasmejal v daji TLP. Vedno znova smo gledali, na kako prefinjen način se je pošalil iz mimo idočih, ter upali, da ne bomo naslednjič v njegovih rokah pristali prav mi. To je bilo obdobje, ko si se hodeč po mestu lahko zapletel v neljubo situacijo in si najprej pomislil, da gre 100% za skrito kamero. Ja, tako je. Z nami je Franci Kep, avtor številnih skritih kamer, filmski igralec, oče rokotorca. Raje, raje na rokotorcu. Raje, raje, rok, raje. Raje, raje na rokotorcu. Raje, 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 rok, raje. Raje, raje na rokotorcu. Raje, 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 rok, raje. Raje, raje na rokotorcu. Tudi košarkaš. Pa pojdimo po vrsti. Največjo prepoznavnost si zgradili prav s skritimi kamerami. Ja, nekaj smo še pozabili, ne, ker je še bolj pomembno. Sem tudi brat Matjaža Keka. On je 4 mesece starejši od mene. Ali sem kaj zamešal? Ne vem. No, skrite kamere so bile zato najbolj odmevne, ker so bile na nacionalni televiziji zelo gledane. Bile so 3 sezone. Vsako nedeljo si je tu gledalo, ne vem, 200-300 tisoč ljudi. Verjetno marsikaterega izklopot se zanima, odkot ideja, kako je do tega prišlo, da je Franci Kek začel snemati skrite kamere. Pa si pogledamo. Nekaj malega smo se hecali že leta, tam 89-90. Prva moja skrita kamera je bila v času od prepovedanega mitinga Srbov. Miting resnice, ne bi se zgodil, ne. In sva s prijateljem, ki je imel slučajno rentakar z beograjsko registracijo, nam je prišlo na misel, da bi šla malo proti Ljubljani, ne, kukor gremo na miting. In sva šla in sva malo ljudi sprašvala, kje se gre do Ljubljane, da ljudem povemo resnico, pa da kažemo istino, pa da ne, popričamo malo in tako naprej. No in so bili odzivi različni, to je bila prva. Ne. Pol 90-ga smo na filmskem seminarju v Počopovi, sem malo hecel. Sva pa Sašom Đukićem ponudila tako eno celo vdajo Bojanu Krancu, ki je mu TLP, in on se je pač takrat odločil sem za skrito kamero. Ne. Sašo Đukić ne bi nekaj drugega počel, ampak pol tisto zaradi tehničnih momentov ni bilo izvedljivo, tako da je pač ta skrita kamera ostala. 3 zaporedne sezone skrite kamere. Komični situaciji neljubih dogodkov mu verjetno ne manjka. In katere so njegove slabe izkušnje? Da ne bomo vedno spraševali samo po dobrih trenutkih. Ker potem so odgovori takšni. Fajn je bilo, smo se imeli fajn, res smo se imeli fajn. Ja, najslabše takrat, ko si nekje na terenu, pa je ideja malo šipka, ne, pa ni odziva ali pa ni ljudi. Ne. Tako, če ljudje prihajajo, ni težav. Ne. Če pa si nekje, ker pride vsake 10 minut nekdo, ne. To je recimo ne, tehnični pregledi. Ne. Tam, če si na Čopovi ali pa tle, tu jih imaš po stu na pol minute, ne. Tam pride pa na 15 minut eden za obdelat. Ne. In kako je potekalo snemanje skrite kamere? Ja, kukor kjere. Najprej moraš imeti idejo, moraš najdeti primeren prostor, moraš kamero postaviti tja, da se je nekako ne, skor ne vidi. Ja. Čeprav je bilo veliko tudi takih, ki je bila kamera čisto odkrita, ne, ker smo delali kao intervjuje ne, in sem bolj spraševal nekaj. Ne, ali pa smo prišli nekaj, smo rekli, lejte, tu je nekaj novega pri vas, pa imamo, so tle še z nami eni iz televizije, da bojo to malo posneli. Ne? Smo pač opravičili prisotnost skrite kamere. Tako je bilo tudi dostkrat pri skritih kamerah, ki so v filmu Gola resnica z Arturjem Šternom. A to so skrite kamere? Del filma so tudi skrite kamere, ki smo jih takrat, avgusta leta 2007 snemali. Tako, sedaj pa sledi. Fajn je bilo, smo se imeli fajn, res smo se imeli fajn. Katera je njegova najboljša skrita kamera? Vprašanje od Mihe. Zdaj, najbolj je uspela tista, zaradi katere smo bili 3 ure na policiji, ne? Ker so me pritisnili ob steno. Prav to vprašanje je bilo moje naslednje. Ja. Kar se je dogajalo po tem, ko se je ostavila kamera? Aha. Posnete kaže, kako ste zbežali pred policijo, ja. Igrali dalje in potem se kamera ostavi. Verjetno tega, ko policija ni dovolila objave. Ja, no. Se pravi, sem, če še tu povem, ta je najbolj uspela. Ne? Najboljše je pa meni tista, ko imam nek intervju, pa en moj človek vmes skače pred kamero in ga jaz pol tam malo pretepem, pa tako naprej, tam je pa najboljša. Ampak tle, kakor sprašuješ, ne?
pač morali smo dati proceduro skozi. Ne? Malo so nas popisali, pa so nas odpeljali na policijo in ker tazga primera še niso imeli, so se morali kar dogovarjati med sabo, kaj narediti. Mi smo v tem času pa kaseto na televizijo spravili. Ne? Sem tam rekel, če gre lahko pomočnik po sendviče, pa je nesel kaseto na televizijo, ne? Ker če bi mi ostali brez kasete, oziroma bi ostala tam, nismo nič naredili. Ne? Tako da, ko smo enkrat kaseto na varno spravili, sem bil umeren, da se glih, kaj se je pol še dogajalo. Ne? Je pa televizija zaračunala, tukaj so po nepotrebne morali prideti z marico, pa nekaj ur dela, ne? Tako da je televizija plačala ene 500 evrov, denarja. Samo da so rešili kaseto za vsako ceno in nam tako polepšali še eno nedeljsko popoldne. In vsa čas Francijo, da je tudi v tem neljubem trenutku znal zelo dobro odigrati svojo vlogo. Pa pustimo skrito kamero. Prijedimo malo v športne vode. Franci in košarka. Tako je, nimaš kaj. Ne? Zdaj, vaši uspehi na tem področju? A, član pionirske, kadetske in mladinske reprezentance Slovenije, pa igral sem za sedanjo Krko dolgo leta. So pa tudi posledice. Ne? Takrat smo v glavnem poletje in ko je bilo leto toplo, da je bilo več kot 6 stopinj preživljali na odprtem igrišču, na Loki, dolj ob Krki, na betonu. Tako da danes so tudi ti hrustanci kolenski že malo bolj znuceni. Tako da mi je en zdravnik rekel, nekakšne kapsule vzamem, ne, in na škatlici teh kapsul je en starejši človek narisan. Ne. Ja. Brez skrbi, Franci. Lahko si starejši, samo da si še vedno roker po duši. Po Franci, kaj pogreša svoje športne dni? Vprašanje od Impa. Pogrešam, ne. Mislim, sem fizično nisi več sposoben tega narediti, kar si lahko takrat, ne. Bi si želel to danes jo zabijati z glavo dobro, če skakati, ne, ampak ta želja, kot je bila takrat močna, tudi z leti malo plahne in ko vidiš, da ne moreš več, pač ne moreš pa se ukvarjati z drugimi stvarmi. Filmska kariera. Ja, zdaj tako, neki igralci nisem, ne. Ne pusti mi, da bi postavil vprašanje do konca. To je verjetno poklicna deformacija iz skrite kamere, kjer moraš reagirati, preden reagira tvoj soodeleženec. Franci, nadaljuj. Sem pa bolj improvizator in tudi takšne filme smo delali z Žukićem in prijatelji, da smo bili v glavnem so bazirali na neki improvizaciji. Posneli smo film na ta način, da kar je pač mi prišlo, je nastopalo, zgodbo smo nekako sprot dogrejevali, imeli smo eno osnovno nit, pa so pa na to napletili, kar se je dalo. Mislim, da sem pa slabši kot igralec, ne? Na nek naprej naučen tekst nisem toliko več reagirati. Odkot ideja? Mislim, kdo vas je povabil k sodelovanju, zakaj filme, mislim, na svoj vesni, bila resnica? Ja, bistveno je bilo, da je Marjan Maškon leta 90 ustanovil lokalno televizijo na mest. Slišal je, da imam jaz na mene eno kamero kupiti, sicer sem imel na meni kupiti za 1500 mark, ne, ampak me je pol pripričal, da sem kupil tako za 3500 mark. Ko je videl, da je v redu, je pol tudi on tako kupil. Ampak njegova zasluga je, da smo se začeli v Novem mestu s tem ukvarjati, ne, in tako se je najdla skupina ljudi, ki nas je to zanimalo. Imel sem oddajo mladinsko, mala klinika cinizma. Ja. Takrat sem tudi prvič povabil k sodelovanju do takrat radijskega voditelja, ki je danes zvečer na eni od Jani Muhič, no, je takrat vodil to oddajo v enem obdobju. Iz tega smo pol, najprej smo za eno sezono snemali 3-minutne humorne vložke vsak teden, ne. Pa smo pa rajši kar na začetku sezone cel film posneli, pa smo imeli mer čez celo leto, ne. In smo posneli leta 95 kliniko, 96 spomine mame manjke, 97 milice in leta 2000 na svoji vesni. Na svoji vesni je prav požel veliki uspeh takrat. Ja, čeprav tle smo že dosti, bi rekel, ne, komplicirali. Ne. Hoteli smo že narediti ta prav film, ne. Film s scenarijem, film, pri katerem smo vedeli, kaj bomo govorili, pa tako. Ne. In mislim, da bi v Milice dosti bolj doživeto izpeljan. Ne. Z dosti menarja, dosti bolj enostaven način v 6 dneh in tako, dosti bolj naraven je Milice. Kaj